Dobrodošli v oddaji Moja družina, kjer vsak teden vstopamo v domove izjemnih ljudi, spoznavamo njihove vrednote, izzive in nepozabne trenutke, ki jih oblikujejo v to, kar so. Danes imamo prav posebno čast, da se nam je pridružil Peter Ribarič, uspešen podjetnik, ki s svojo predanostjo in trdim delom spreminja svet okoli sebe. Pozdravljen, gospod Peter. Pozdravljen. Peter Ribarič je slovenski poslovnež in direktor podjetja Planet GV, ki je specializirano za organizacijo dogodkov, konferenc in seminarjev. Planet GV je ena izmed vodilnih slovenskih družb na področju poslovnih dogodkov in Peter Ribarič je kot direktor pomembno prispeval k njenemu uspehu in prepoznavnosti. Peter Ribarič ima dolgoletne izkušnje na področju vodenja in organizacije dogodkov. Prav tako pod njegovim vodstvom je Planet GV postal sinonim za kakovostno organizirane konference in poslovna srečanja, ki pritegnejo številne domače in mednarodne strokovnjake. Podjetje je znano po tem, da združuje znanje, inovacije in najnovejše trende v industriji, kar jim omogoča, da ostajajo relevantni in priljubljeni med poslovnimi voditelji in strokovnjaki. Peter je cenjen zaradi svojega strateškega pristopa k poslovanju, sposobnosti povezovanja ljudi in ustvarjanja platforme za izmenjavo znanj in izkušenj. Pod njegovim vodstvom se Planet GV osredotoča na ustvarjanje dodane vrednosti za udeležence svojih dogodkov, kar jim omogoča, da gradijo mreže in pridobivajo ključne informacije za svoje poslovanje. Peter bo z nami delil tudi osebne zgodbe, ki so ga oblikovale in nas navdihnil svojo življenjsko filozofijo ter nasveti za premagovanje ovir. Skupaj bomo raziskali, kako pomembno je ravnotežje med delom in zasebnim življenjem ter kako lahko vsak izmed nas najde svoj lasten način, da sledi svojim sanjam. Hvala, ker ste z nami v oddaji Moja družina. Pripravljeni smo na začetek nove zgodbe. Zgodbe, ki je lahko tudi vaša. Peter, še enkrat pozdravljen. Ja, hvala lepa za povabilo. Prosim, predlagam, da kar začneva. In prvo vprašanje, ki me vedno zanima pri naših gostih. Z kakšne družine prihajate pravzaprav? Lahko bi rekel, da izhajam iz take, rekel, meščansko-gruntarske družine. Se pravi, oče je Ljubljančan, rojen v taki družini en treh bratov. Mama je delala, v bistvu je delala na tržnici, imela trgovino, mestni glavni. Oče njegov je bil profesor matematike na srednji šoli, na gimnaziji. In mami je pa iz gruntarske družine, tako je rekel, dobro stoječa kmetija v Poljanski dolini in mislim, da sta me njune izkušnje in izkušnje njunih, rekel, rodbin sta me nekako dejansko tudi oblikovale. Sprav Ljubljančan in Gorenc v ene osebi. Tako. Pa ste v bistvu iz velike družine, manjše družine? Srednje, povprečne. Ne? Se pravi, sva dva otroka, brat starejši, skoraj 12 let. Da za slovenske razmere povprečna. Bi ocenili, da ste iz recimo revnejše, bogatejše, kakega okoliša? Tukaj moram mal na daljši odgovor. Okay. Se pravi, gotov nismo iz, rekel, premožne družine, smo pa iz bogate družine. In to bom rekel tako, na način bogatstvo. Glavno bogatstvo naše družine so bile v bistvu informacije, znanje. In v tem smislu v naši družinski knjižnici je bilo preko 4000 knjig, kar nekaj enciklopedij. In v bistvu edina stvar, kjer v bistvu ni bil denar nobena ovira, so bile knjige. Knjige neomejeno količino, so jih z bratom vedno lahko kupila, kakor so jih uspela tudi prebrati. Tako da, kar se tiče, rekel, bogatstva, je pa moj oče me eno maksimo, ki sem se je poskusil vedno držati. Na trenutke mi ni uspel, sem tudi sam imel težave, rekel, za kakšne krajše obdobje. Rekel, sine, bogat si vedno, ker ti, rekel, porabiš manj, kakor si zaslužil. In če to držiš tam 10% razlike, ti bo lepo v življenju. In ima prav, ne? Ima zelo prav, ja. Tako da z tega vidika, in ta druga reč, ki se mi zdi tudi, da je zelo pomembna, ko govorimo o bogatstvu,
tudi mogoče gledanje na denar, ne, ker sem malo razmišljal, kako mi je to oče dal to v glavo. Ne, on, je v bistvu on nikoli ni gledal na denar kot nekaj, kar kupuje materialne dobrine. Ne. On je denar povezoval z neodvisnostjo, a ne s svobodo, ne, z materialnim svetom nikoli. Ne, to je zanimivo. In tudi debate naše niso šle nikoli v to temo. Ne. Teko denar imaš toliko, da, da te ne skrbi. Ne. Oziroma vam je dal to vodilo, ne, se pravi, porabi manj, kot zaslužiš. Ključno. Pol je stvar rešena. Rešena, ne? Tako. Res je. Res je. Ja. Kaj pa izobrazba? Se pravi, omenili ste, verjetno je vam bila pomembna, staršem pa še bolj, ne? To je, to vaša je izobrazba. Naša, jaz se recimo spomnim, mene je mami v bistvu rodila, ki je zravno v bistvu v tistem mesecu je tudi diplomirala. Ne? Se pravi, izobrazba je v naši družini zelo pomembna, ne? Se pravi, še pri 40 letih tudi končala višjo šolo, ne, za medicinske sestre, tako da mami je bila izobrazba sploh pomembna, oče je itak profesor, a ne znanstvenik, bil profesor, pokojni oče na, na fakulteti za matematiko, a ne, in kot tak je bilo bleko, neka znanje samoumevno, v bistvu, da ga iščemo v družini. Ne. Kjere knjige pa ste najraž brali, ne, ki ste rekli, lahko sem si kupil katerokoli knjigo, a se je vkus spreminjal? Ja, zelo, zelo, ne. Zdaj tako, rekel, en nabor knjig mi je itak, tako bi rekel, oče v silo, ne, tako gledam. Tudi kakšne, ki sem jih požele kasneje, tako vsem zanimanjem prebral, ne. Recimo, kaj stvem, tudi od kakšnih svetopisanskih slikanc, ne, do kakšnih, recimo, bolj poljubnih knjig. Drugač sam pa tako, če rečem, kot otrok, ki sem začel prvič sam vplivati na to, kaj bi si želel, a ne, so bili to itak kakšni Asterix in Obelix, a ne, pa kakšni Rintintin, pa, ne, se pravi, v bistvu, no, to je še ena posebnost, ne, oče je nekako združil prijetno s koristnjem, a ne, in v bistvu, jaz sem od otroštva, po mojo od 7 let že bral angleško tekoče, a ne, tako da v bistvu večina teh knjig je bila angleških, ne, to je tako, ker na ta način je rekel, lej, boš oboje, ne, rešil, ne, se pravi, nekaj boš zvedel, pa še enega jezika se boš naučil, ne, tako da. Se pravi, kjere vrednote, mogoče, da bi izpostavili tri, ste prevzeli z družine, mogoče? Mislim, ena pomembna vrednota je v bistvu gledati v bistvu ta neka neodvisnost. Ne, se pravi, hlepeti za to neodvisnost in v bistvu gledati tudi na denar pa premoženje skozi to prizmo. Ne, se pravi, imeti zadost, rekel, premoženja, da se lahko odločaš po svoji vesti. Ne, tako kot se moraš, ker se bojiš, da ne boš plačal kredita, da ne boš poravnal obveznosti, ampak tako, kot ti verjameš, da je prav. Ne? To je ena stvar, ena taka vrednota, ne? Se pravi, ker po svoji vesti zelo težko, bi rekel, deluješ, če si odvisen. Ne? Tako da to je zelo pomembno. Ne? Bi rekel, tista filozofsko rečeš, boš pa po svoji vesti delil, ja, lahko. Če, lahko, če lahko. Ne? Če lahko. Tako, ne? Ja. Tako da ta neodvisnost je zelo pomembna bila. Ne? Zelo pomembna je bila ta, da nekako mene zelo hitro oče naučil, da živim v okviru svojih zmožnosti. Ne? Ne, zelo mi je hitro razložil, cek, ne, se pravi, tole, rekel, mama ti bo kupila obleke, pa hrana, ne, pač tok pa tok na let, ne, ne, mene kavbojke na let, ne, tako, malo drugače je bilo to v čas, kaj zdaj, a ne. Knjig je neomejeno, ne, sam se bova pogovarjala, kaj si bral, a ne. Drugo je pa, lej, si už mogel pa zaslužiti. Ne, tako, da sem v bistvu že v srednji šoli tudi pol let že delal, a ne. Kjer je bilo prvo delo? Ja, prva dela, no, tle mi je oče sem šel zelo nasprotne. V srednji šoli sem v glavnem delu na inštitutu Jožef Štefana, ne, pa sem pomagal, pa sem kaj fotokopiral, ali sem pri računalniških tečajih malo pomagal, pa zraven v bistvu asistiral. Tako da, v bistvu, to je bil en tak varen vhod v svet, vstop v svet. To ste bili stari, pa je koliko, cirka? Tam od 15-16 let naprej, ne. Okay. Ja. Super. Zdaj, pol pri 19-ih sem pa že začel sama, ne, služati, sem pa v bistvu začel na podjetju Srce SI, pa enem podjetju Kopo, sem pa praktično že za poln delovni čas predavo, ne, inštruiral razne preko računalniške tečaje, ker projektno vodenje in podobne zadeve, ne. Takrat sem, ko sem bil mlad, sem mislil, da vse vem, ne, in sem ogromen inštruiral pa učil. Pa sem pa nekje pri 25-ih ugotovil, da nič ne vem, pa sem nehal. Ne? Tako da to je, kar se tega tiče. Ne? Tako da, se pravi, meni je bila ta, se pravi, eno je živeti, razumeti ta koncept, kaj denar je pa materialno, ne? Drugo je ta neodvisnost ravnati po svoji vesti. Zdaj, oče me en tak hecen pregovor je na meni vadil, a ne? Kaj je rekel, ti nisi lih najbolj ustrajen, ne, rekel, veš kaj, obupi, pa pa dokončaj, mi je vedno rekel, ne, če si se nečesa lotil, ne. Je še v redu, ti je zoperan, ti, ampak, lej,
spel. Če si rekel, da boš, boš. Ne? Kar tega, se začelo, to tudi končalo. Tega se držim, ne? Tega se zelo držim. Ne? Tako da to znanje, radovednost, ja. Super. Čas hitro beži, no? Tako da predlagam, da narediva en kratek predah in potem nadaljujeva po kratki pauzi. Hvala. Dragi gledalci, hvala, da ste bili z nami v prvem delu. Sedaj nadaljujeva razgovor z Petrom Ribaričem, direktorjem podjetja Planet GV. V prvem delu je omenil naš gost besedo neodvisnost. Mene bi pa zanimalo, kaj pa samo zadostnost. A vidite v bistvu med tema dvema besedama kakšno povezavo? Pa mogoče neodvisnost oziroma samo zadostnost se pravi na nivoju države, pa mogoče na nivoju družine oziroma osebe. Kako to vidite? Ja, zdaj, v bistvu, če razmišljaš kot gospodar, ne, če razmišljaš odgovorno, si dolžen za svojo družino ali svojo državo poskrbeti tudi v časih, ko so v bistvu neugodni časi, ko prije do nekih turbulenc. Ne, in zdaj, z tega vidika je pomembno, če rečem na tej osebni ravni, rečeš kot družina, ne, zdaj v večini družin sicer dva ustvarjata prihodke, ne, kot družina je treba pogledati, da tudi če se zgodi najslabši možni scenarij, ne, odvisni člani družine lahko prosperirajo naprej v svoji saj osnovni bazični ravni. Ne. Se pravi, da imaš neka sredstva, ki je tudi pomen privarčevana, tudi če si, ne vem, ti zgubil službo, če je zakonec, partner zgubil službo, lahko v bistvu skrbita en za drugega in za odvisne člane, a ne, za tiste osnovne potrebe, da lahko normalno funkcioniramo. Ne. Na ravni države, mislim, da je pa še ta višja raven, ki mora pa država gledati, je pa ta, da če prije do turbulenc in smo v obdobju velikih turbulenc, ne, da nekako tudi na ravni države, in stvarjamem, da tako gledajo, ne, da ima država neke, rekel, načrte, če recimo se Slovenija, ne vem, tudi osami, če se neke povezave prekinajo in to ni nemogoče, ne, spomnimo se COVID-a tudi recimo, ne, pred parimi leti, ko so se meje ponovno vzpostavile, da ne bomo lačni, ne, pa da nam bomo zmrznili. Se pravi, tista energija, osnovna hrana, ne, osnovne potrebe morajo biti strani države, rekel, zagotovljene, ne, za neko prehodno obdobje. Se pravi, pripravi na najhujše in upaj na najboljše. Tako, ne? Tako. Zelo preprost. Ja. Kako se je pa začela vaša poslovna pot? Ne? Se pravi, prvo službo ste imeli že v srednji šoli, kako pa vas je pol v podjetništvo? To je bila pa ena serija na ključi, pa, ne, se pravi, zato, ker izhajam iz moje družine takega akademskega okolja, ne, profesorskega, brat je profesor, oče je bil profesor, raziskovalc, sem tudi sam pač mislil, da profesor. Ne, in ko sem, v bistvu, ko sem diplomiral, sem jo dejansko na mizi ponudbe na treh fakultetah, a ne, da bi bil asistent. Ne. Vendar, zakaj sem jih toliko imel? Zato, ker sem v bistvu zelo aktivno tudi sodeloval že v času študija z različnimi oddelki in pa profesori. Ne? Tako da z tega vidika in pa mi je pa enkrat klik rekel, pa sem rekel, jaz pa nočem jeti po tej poti, kot je šel moj oče ali pa kot jo hodi moj brat, jaz hočem pa nekaj drugega probati, nekaj eno tako veliko avanturo. Ne? Jaz sem rekel, jaz grem pa delat. Ne? In sem v bistvu šel v NLB, ne? Novo Ljubljansko banko, prvo službo kot pripravnik. In je bila to zame ena velika avantura, ne, ker jaz sem pač celo, mislil, da tako kot oče celo življenje članke pisal pa pač predavo. Ne. Kjero fakulteto, matematično ali ste delali? Računalništvo sem delal pa usporedno ekonomijo, dve fakulteti. Ja. Tako da, ja, in tako, in mi je bilo ful zanimivo, moram reči, ne, res čist drugo okolje. In tako je. Ne. Pol pa zdaj iz prve službe, ki je, bi rekel, to je vse Nova Ljubljanska banka, je sicer statutarno, je to gospodarska družba, banka, ne, se pravi finančna institucija. Jaz nekako gledam tako z očmi, je bližje neki javni ustanovi, se pravi javnemu sektorju, realno kot nekemu podjetniškemu okolju, ne, ker je pač velika. Ne, te večje organizacije imajo pač veliko enih pravil, metod, kako pač se ta sistem prilagaja okolju, a ne, korporativno upravlja. Po nekem spletu na ključi sem iz te banke po šestih letih šel v privat sfero, v nekdani gospodarski vestnik oziroma GV skupino.
ki je bila pa takrat, že v trenutku, ko sem vstopil, to nisem vedel, v likvidnih težavah, kar hudih, ker je imela neuravnotežen portfelj svojih storitev in je bilo dejansko treba začeti naprej z finančnim prestrukturiranjem, pa poslovnim prestrukturiranjem, da smo lahko dejansko postavili podjetje na zdrave temelje. Takrat sem spet po nesreč rado pa še podjetnik, ker v bistvu je bilo treba v tej fazi prestrukturiranja, smo tudi odkup podjetja naredili. In to je bil pol je bilo pa, ni bilo več poti nazaj. Aha. Ni bilo več poti nazaj. V bistvu ste šli sam naprej, niste nazaj niti gledali. Kje je ključna izkušnja v vaši karieri, pa so vas potem najbolj oblikovali kot podjetnika? Lahko tudi kakšno tako manj dobro ali pa dobro, ali pa... Mislim tako... Kaj vas je kalilo, v bistvu, ne? Kalijo te bolečine, pa tudi neki neuspehi, ali pa neki taki, ne, recimo v prvi službi v NLB, ne, je bila velika bolečina, ne, ker to je bilo prvič, dansko se mi je zgodilo, ne, tam pri 26 letih, da, a sem bil tam 25-26 let, da mi je nekdo rekel, da ne upravljam svojega dela dobro, pa da me ne razume, ne, pač vodil sem en velik projekt, ne, in... tedanji predsednik banke, ki sem mu predlagal, kaj treba narediti, je rekel, ne razumem. In ni hotel diskutirati o tem več. Ne, čist prekinil komunikacijo, ker mu ni bilo všeč, kar je slišal. In jaz kot, tle se je pol moja mladost pa neizkušenost videla, ne, ker jaz sem to nase vzel, da je z mano kaj narobe, ne, namest, da bi, in sem rabil kar ene pol leta, da sem se sestavil, ne, tudi v bistvu nisem spal pol leta, da sem dojel, da v bistvu to ni osebno, ne, da ta projekt, če ta projekt ne gre dober, je kar veliko enih služb ogroženih, a ne, kar veliko ljudi se čuti osebno odgovornih, a ne, in da je treba pogledati, kako to politično spelati, pa da jih čim več živih ostane. Ne, in da če jaz preveč direkt povem, kako sranje je, ni najbolj. To je noče noben slišati. Ne, in to prijem sem to dojel, ne, sem rekel, sem se kar malo odkrit pojem tiste pol leta orang postaral, ne, ker če pol leta ne spiš, pa se nekako rabeš še pol leta, da se nazaj postaviš. Tako da to je bila ena taka velika šola za me, ne, se pravi, da tudi, ko recimo ti nekdo nekaj reče, da te ne razume, ali pa da ni v redu, kar delaš, ne jemlji tega osebno, ker ni nujno. So vedno dosti, kot je širša zgodba. Ne nujno. In v družini je podobno, ne, verjetno, če ti reče, ni v redu. A takrat je imati osebno ali ne, ne? Ja, če vse osebno imamo, kar mi otroci povejo, a ne, to je kar, ne, rekel, otroci so največje veselje, ampak ti tudi največja preizkušnja, tako da ja, podobno, podobno. Ampak pravi tudi, da ne znajo lagati, ne? Ja, ja. Do enega leta. Do enega leta, ja, pa spregovorijo, ja. Kjere dosežke pa v vaši karieri, bom rekel, smatrate za najpomembnejše ali pa na katere ste najbolj ponosni? Kaj pa jaz vem, tle zgodb je veliko različnih, a ne, zdaj, če gledam, mogoče naskajal sam iz tega, kaj je bilo meni osebno, tako mogoče bi rekel največje, bi rekel, zadoščenje, največje veselje, ne. Recimo, v prvi službi mi je bilo izredno, v NLB, izredno veselje, ker sem prišel v bistvu v en sektor za kontroling, a ne, kjer sem imel krasno direktorco, ki je bila pa v bistvu že izpolnjena doba za upokojitev, a ne, ni pa bila zmožna, ni bila pripravljena od sebe dati stvari. Ne, in je v bistvu ni bil najboljši organiziran sektor. Ne. In nekako sem zelo ponosen na to, da sem uspel dobiti njeno zaupanje in da mi je prepustila, da sem naprej na mest nje delu, potem sem pa ta del razdelil. In dejansko so ljudje, ekipa začela delati, a ne, delati drugače in ne, delati dobro. Ne. Se pravi, da se je neko delo uredilo, da je bilo, to je bilo tak začetniški uspeh. Kaj pa na Planetu GV? Na Planetu GV, recimo na Planetu GV sem odkrit povedan ponosen na to, da smo v resnici spoh preživela. Ne. Mi smo, ker sem 2014 vstopil not kot direktor, je bila situacija dosti slaba. Ne. Podjetje se je še vedno pobiralo po finančni krizi, a ne, iz začetka 2010 po Lehmanu, ne, in nekako ni naredilo ustreznega prestrukturiranja. In je počasi tonilo, ne, tonilo in... je bilo to ladjo kar težko okolo obrniti. Tako da po nekje dobrih dveh letih, preko dvojnega delovnika, ne, je nekaj, ko so se zadeve stabilizirale, mi je bil tudi velik ponosa. Ne. In ja. Super, super. Glede na to, da čas res hitro teče, sva pri drugem, bom rekel, odmoru, ne. V redu. Tako da predlagam, da naredimo kratek predah in se vrnemo za par minut.
Dobrodošli nazaj v oddaji Moja družina. Danes je z nami gost Peter Ribarič, direktor in predstavnik podjetja Planet GV. Prej so govorila bolj o vaši karieri, kako ste se razvijali, zdaj pa, če gremo mečke na vašo družino. Kakšno mesto ima pri vas vaša družina v vašem srcu? Ja, to v bistvu na koncu je družina najpomembnejša, kakorkoli obračaš. Ne? Imaš velika veselja, ne? Poslovno, kakor ne vem, hobi, ampak družina je tisto jedro, ki te bo spremljalo do smrti. Ne? Do smrti. S tem, ko imaš otroke, prevzameš odgovornost neko in skrb in tudi veselja, ne? Ki te tudi spremlja celo življenje. Ne? Tako da družina je v resnici je najpomembnejša. Ne? Se mi pa zdi, da pa prav pa je, da ima vsem tudi vsaka odrasla oseba ne, še kakšna veselja, kaj ti, ne, poleg družine. Ne? Hobije, ja. Kaj jih sam delaš tako, lahko. Ne? Tako, ja. Kjer hobi ali pa kako v bistvu se sproščate? Ne? Prej ste rekli, sem imel nekaj časa dvojno delo, ne? Dvojni delovnik, pa se moraš tudi sprostiti ne? Nekako. Ja, hobijo, tako bom rekel, zadnje leta, spoh dve leti poskušam malo, rekel, res zmanjšati obseg dela, tako da in v bistvu ta presežek, ker ga tudi otroci, ki so že najstniki, manj rabijo, ne, dajem v bistvu dejansko tudi v hobije oziroma tudi pač družinska potovanja. Kar se tiče teh rednih hobijev, najbolj me sprošča v bistvu delo s konjem. Ne, imam tudi konja svojega in kon me v resnici prisili, da se čisto zberem. Da sem in da sem z njim. Ne? Da ni napake. Ne? Da ni napake. To je velika žval, rekel, terja tvojo pozornost, če vidi, da nisi zbran, ti da vedeti, da ni zadovoljen. Ne? Se pravi, terja res tvojo zbranost. Ne? In to mi paše, ker moram reči, da zdaj v tem moderni, če bi verjeten, rekel, me kakšen, rekel, mladostni psihiater zagrabil, bi mi zihar ADHD predpisal, ne? Pa kakšno zdravilo. Ne? Se pravi, kon mi gotovo pomaga, da se zberem in umirim. Super. Ja. Super. Kaj vas pa recimo danes najbolj motivira v podjetništvu? V podjetništvu, in to imam tudi veselje z Planetom GV, me motivira koncept povezovanja, sodelovanja pa ustvarjanja skupnih zgodb. Kajti verjamem, recimo, da je to eno področje, kjer smo Slovenci relativno slabi. Ne, oziroma se lahko še marsikaj izboljšamo in nadgradimo. V povezovanju. V povezovanju, tako. V povezovanju. Opažam, da je sicer tako skozi desetletja, da se izboljšuje, vendar priložnosti tu vidim še ogromno. Ne, se pravi, ko se pogovarjaš z kolegi o sodelovanju, da nekako razmišljamo skupaj, kako bomo skupaj več naredili, ne kako bo nekdo drug enemu nekaj vzel, a ne, kar je neka naraven refleks zaščitniški. Dostih Slovencev. Imel sem priložnost biti na kar nekaj vaših dogodkih, ki organizira Planet GV in navdušen sem v bistvu, ki je res dobra atmosfera. Ne? Če bi zaprli oči pa rekel, kaj bi si, kakšen dogodek bi bil za vas optimalen, koliko ljudi bi bilo, iz katerega področja, kaj bi mi odgovorili? Mi v bistvu na naših teh poslovnih dogodkih probamo nagovarjati več čutov ali pa več nekih vrednosti želimo ustvarjati. Ne? Eno stvar, se pravi, naše dogodki so namenjeni druženju nekih stanov, nekih poklicev, nekih ljudi, ki se ukvarjajo s podobnimi poslovnimi izzivi. Ne? To je tista prva, da se ljudje, ki imajo podobne izzive, srečujejo lahko. To je tisto, združevanje, srečevanje. In tukaj je naš glavni cilj kot gostitelji, v bistvu lahko rečem, smo kot gostitelji, gostilničarji, ne? Da jim nekako ustvarimo okolje, kjer se oni lahko, rekel, počutijo prijetno in se spoznavajo. To je druga stvar, ki je zelo pomembna, je, da skozi iščemo, tudi ko ustvarjamo vsebino teh dogodkov, iščemo v bistvu vsebine, ki jih bojo nagovarjale z vidika sprememb po prihodnosti. Se pravi, vedno gledamo, kaj je tisto, kar bi pomagalo temu stanu k neki akciji, izboljšavi v prihodne. Se pravi, vedno gremo naprej, gledamo pozitivno. Ne? Kaj je tisto, kar jim pomaga? To je ta vsebinski del. Potem pa še del za posameznika. Probamo zagotoviti, da se vsak posameznik, da mu je to hkrat tudi neka priložnost, da si baterije napolne. Ne? In to je ta miks, ne? Ta miks zasledujemo na vseh dogodkih. Ne? Mladim podjetnikom, kaj bi svetovali preden vstopajo v smer podjetništva oziroma v smer realnega življenja? Kakšen
nauk, zgodbo? Mogoče najpomembnejša, pa tudi iz mojega, recimo, kjer sem sam kakšno napako kdaj naredil, ker me preveč stvari zanimalo, kot kar običajno vsako mlado osebo, je imeti neko, razmišljati, da ko si izbereš nek izziv, ker rečeš, zdaj bom pa podjetnik, zdaj bom pa ne vem kaj naredil, zdaj pa svet osvojil z nekim izdelkom, storitvijo, da ko običajno ugotoviš, da to ni tako enostavno, da ne obupaš in rečeš, zdaj bom pa, ne vem, frizerski salon odprl, zdaj pa fitness, ne vem kaj, se pravi, in čist zamenaš, da ne skačeš. Se pravi, ključno je, da ne skačeš in da v bistvu, ko ugotoviš, da v eno smer več ne gre naprej, narediš analizo, kaj si se naučil, kaj je bilo dobro, kaj si se vse naučil in kako iz tega, preko pivotirati, kako iz tega greš v eno novo smer, vendar da potegneš čim več izkušenj, znanj, povezav, znanstev in vlečeš naprej novo zgodbo. Ne? Se pravi, da probaš graditi, da probaš graditi, ne stalno znova se suvati, skakati, v bistvu, skakati pa spet, ker problem skakanja je, da začenjaš vedno znova iz nule. Ne, in pol, kad desetkrat skočeš, si ponavad že kar utrujena, pa reče se mi itak navratal. Ne? Če pa nadgrajuješ, ti bo pa ratal. Jaz verjamem, da vsak morata, ki je tudi ustrajen, pa ustrezno delavan. Ne? Zato, ker recimo ena od mojih tudi stvari, s katerimi sem se kar nekaj let ukvarjal, zadnje dve let sem se odločil zavestno, da se s tem aktivno ne ukvarjam, je bilo v bistvu spodbujanje podjetništva. Ne? Sem tudi bil angelski investitor, ustanovil prvi slovenski pravi sklad privatnega kapitala, kjer smo privatni investitori dali noter denar, Silicon Gardens. Ne? In tam v bistvu skozi to zgodbo vidimo, da pot do uspeha je, rekel, se meril prej v desetletjih kot v letih. In vsak mladka misli, da bo v dveh letih kaj naredil, lej, boš velik naredil, a ne boš šel še v penzijo, ne, pa ne boš še bogataš. Ne. Boš, če boš gradil, ne, tako rekel, pri nas so se tiste prve dobre zgodbe najmanj 7 let traja, ne, če začenješ, da se nekaj resenega začne graditi. Tudi pri varčevanju, ne, kaj pravijo, velikrat imamo prevelika pričakovanja pri vlaganju ali pa pri hujšanju ali pa kaj tazga, ne. Velikrat, bom rekel, precenjujemo, kaj lahko naredimo v enem letu in podcenjujemo, kaj lahko naredimo v 7 letih. Ne. Tako, ne, in ta v bistvu doslednost, konzistentnost, ustrajnost, ne, in graditi, ne. To vsakmu podjetniku, drugače pa vsem, kar si zberajo, ne skakati. Ne. V začetku ste omenili, da ste imeli ogromno knjižnico in da ste se lahko kupili kjerokoli knjigo. Kjero knjigo ste pa nazadnje prebrali oziroma, ali pa kjera vam je najbolj ostala v zadnjem času v spominu? Pa če še to kradi berete, ali kaj drugega počnete reči? Berem, odkrit povem, manj. Zdaj berem v glavnem med dopusti pa velikimi prazniki. Drugač pa v glavnem potlušam, zdaj to pač bolj moderno podcaste, a ne? Zdaj, kar sem pa polet prebral, sem pa tako zelo različne knjige, tudi zato, ker nekaj smo z mladinsko knjigo sodelovali, pa sem še nek nabor knjig tam dubil. Ne? Recimo, ena bila zanimiva, da je meni statistika ni tuja. Ne? Je pa mladinska knjiga izdala eno krasno knjigo Statistika za začetnike, mislim, da je avtor Jerič, ki res lepo nekomu, mogoče predvsem družboslovcem, jo zelo priporočam, osnovne pojme statistike razloži. Kajti, če kogarkoli posel zanima, ali pa če hoče družbo razumeti, če ne drugega, kajti tudi v javnem diskurzu se veliko govori o nekih številkah, ki so vzete običajno iz konteksta. Ne? Ne, tako da ta Statistika za začetnike je zelo luštna knjiga, pol druga knjiga, recimo še tam je bila od tudi Vide Igličar, ki bo tudi z nami zdaj na naslednjem dogodku, HRM festivalu, je vse je v redu. Ne? To je recimo knjiga, ki sem jo pol tudi takoj hčeri rekel, lej, preberi, zelo dobra knjiga. Ne? Se pravi, knjiga, rekel nekoga, ki začenja pot poslovno, odraslo pot, perfekcionist, priden, delaven, stremih popolnosti, problem izgorelosti, anksioznosti. Kako rešvati? Kako to rešvati? Kako biti v redu? Kako v bistvu, ker svet ni popoln, življenje ni popolno. In ne? Ni potrebe, da je. Ne? In ni potrebe, da je. To je krasna knjiga. Ne? Je bolj tako rekel, mogoče mislim, da bojo ženske bralke jo bojo bolj požirale, ampak tudi meni je bila zelo zanimiva, moram reči. Potem ena taka bolj poslovna, pa moram reči, pa sem rekel, ne bom to bral, to so jajca poslovnih finančnih knjig, sem res prebral na stotine, no, je pa, mislim, da je Hauzel, je pa vse enako. Ne, zanimiva knjiga, ker v bistvu en novinar, mislim, da je Financial Times, malo pove, kako pravzaprav gledati, kaj se ti razmišljaš o investiranju, o razvijanju posla, ne misliti, da
karkoli gledaš, da je to zdaj nekaj unikatnega. Se pravi, glej zgodovino, glej v bistvu razmišlji, kaj se je v preteklosti že dogajalo, probi razumeti genezo posla, ne, taka in zelo tako enostavne misli so not, ki ti dajo velik misel, da se ne zaletiš. Tako knjigo pa recimo vsem priporočam, ki bi recimo se rekli, da bojo pa zdaj nekaj v kripto svetu kaj zaslužili. Vse je v redu, naj si preberejo. Ne? Ne? Super. Ja. Hvala lepa za vaše izkušnje, vaše misli. A lahko mogoče na koncu rečemo, vemo, da nič ne vemo? Glede na to, da ste toliko veliko brali na vse. Vemo, da nič ne vemo, gotovo, drži. Ja. In da investicija v znanje prenaša največje donose. Tako. Super. Najlepša hvala za vaš obisk. Hvala vam za povabilo. Za res zanimiv pogovor. Hvala. To je bilo vse v današnji oddaji Moja družina. Vabim vas na ogled že takoj naslednje oddaje v naslednjem tednu. Jo, koliko je šlo to hitro.